Za svoja dela ste prejeli številna priznanja in nagrade. Za katero bi dejali, da je najžlahtnejša, katera izmed njih vam je pa tako osebno pomenila največje priznanje za vaše delo? No, dobro, da bomo šli. Veste, treba je ločiti nagrade pa priznanja, ne, to je svejedno pravim, ker niso vse, nagrada je denar, priznanja so je pa papir, ampak dosti lahko velja. Najdragocenejša mi je bila novinarska nagrada Tomšičeva, zato ker sem imela jaz takrat šele 37 let in to je najvišje priznanje novinarsko, to se pravi, da si dober novinar in da se lahko upreš vsakemu šefu, če hoče kaj nemogočega od tebe, ne. Lahko poveš, lahko grem drugam. In tudi novinarska organizacija, pa to je še zdaj, je neverjetno drži skupaj. Meni se zdi, da smo prav čudni v tem izdajalskem svetu. Tam te pa res podprejo, če greš tja in rečeš, poslušajte to, pa to se mi je zgodilo, a lahko? Ja, vsi smo tu. Če ti je prav, če ne bo, preklical tega, recimo tvoj urednik, bomo vsi pisali o tem. In to je strašno občutek moči, ne, da imaš ljudi za sabo. In tudi, ne vem, malo kdaj, no samo ta direkt je šel zelo proti. Zdaj se kulijo tudi tu, ampak drugače. Ta mi je bila celo življenje opora. Potem druga, ki se mi je bila osebno zelo vesela, je bila to priznanje tega društva za mir in nenasilje. Ker to je bilo, ja, to je bil papir, pa ena taka vejca je bila morda srebrna, pa en ptiček, to se spomnim. No, in zdaj zadnje je tale celjska, ne, v Celju. Ta zlatnik, ki ljudje mislijo, da je velik, ampak je majčki. Se ga ne splača krasti. Je nagrada ali priznanje? Veronika. Ta je tudi, ja, zlatnik, ker je zlat, je pa le nagrada. To pa že mislim, ker nekaj pa le velja. Razglašeni pa ste bili tudi za Slovenko leta. Ja. Takrat ste dejali, da hvala Bogu, da ste to priznanje dobili še za časa svojega življenja. Ja. Ste s tem pomislili. Veste kaj, to je bila prva stvar, kjer niso odločali strokovnjaki, ampak je bilo tako kot volitve javna stvar cele Slovenije. Vsi, ki berejo Jano, so imeli pravico in možnost glasovati. In to se ne reče, da je nekaj ljudi ugotovilo, da ti to pripada, ampak da so vsi Slovenci, ki so sploh hoteli se ukvarjati s tem, ugotovili. In to je pa že ogromno. Čeprav je Slovenija majhna, je vendar je to cela naša država, ne. Z katerega koli kraja. In jaz sem to tako globoko takrat občutila. Sem rekla, sej med... Ker je bilo takrat, so mi rekli, da je bilo zelo veliko na moje strani, ne samo toliko, da bi presegla, ampak da je bilo ogromno za me. In takrat sem bila kar omedlela skotom. Padla na ruče Desi Muk, ki je sedela zrad mene. In ona, kakršna je, fina je, ma Neža, Deno, zber se pa odigraj še to. Ne, to mi je pa res, ker to... Takrat sem potem verjela, da kamorkoli v Sloveniji pridem, bodo nekaj že vedeli o meni in verjetno, da pa bojo tudi rade sprijeli, tako kot jih jaz imam. Rade. Nekako ne morem zahvaliti mimo tega vprašanja, če ste kdaj že bili v teh naših kozjanskih krajih. Slišali smo, da ste že bili čisto uvodoma in ne le, da ste tukaj bili, da ste tukaj slišali celo veliko vicev na račun Savinjčanov. Mene pa zanima, če ste tukaj napisali tudi kakšno pesem ali pa se je tu morda rodila celo kakšna inspiracija za kakšno zgodbo.
Veste kaj, no, to tega najbrž ne veste. Jaz sem 3 leta pri kmečkem glasu bila odgovorna za Kozjansko. In takrat sem poznala vse tiste ceste, ki so bile. In vem, ki rase ogromno akacije ob cesti, ker se čist zavije. Gor na Pinštenu sem navadno prenočvala ali po Rogaški Slatini, ker sem šla vedno za 3 dni na teren. Ker so pa smešni doživljaji in tragični. No, recimo tragični je to, se spomnim, nekega kmeta pred kmetijsko zadrugo v Šmarju. Je čisto obupan stal tam pri vozu in jaz seveda takoj ustavim avto, kaj pa je. Prav je, da so jabke obtočene, da jih ne bojo vzeli. Pa kako ne bojo obtočene? A veste, kakšne so ceste? Jaz se nekaj vem. Ja, in kaj bote zdaj? Je rekel, se nekaj peti še enkrat, kaj mu odprašil. In je tis šef prišel ven in je rekel, ne bomo jih vzeli. Je rekel, poj pa po cest potlačite, pa je obrnil voz. Pa se suse potlegi. Torej, tako žalen je bil, ker je res nemogoče. No, mora recimo, če bi zelo na debelo naslal slamo spodaj. Ja, ampak tudi tam, kjer se dotikajo jabolika, bi se pa le... Že ti je moral vsako pozdrav... Ma ne mogoče, no ne mogoče. To je bilo, kar je bilo zanimivo. Potem zanimivo zelo je bilo tisto, ko sem šla enkrat gor proti... tist hrib proti Šmarju, zelo nekaj se reče. Hvala. Ja, in to sem prej že pravljala. In sem obtičala v snegu, ker v dolini je bilo tako znosno snega, tako da je avto se šel, jaz me rafičota, ki gre, kot pravijo, ne, dokaj se narobe ne vrne. In sem obtičala v tredi nekega gozda, na oba strani, besedna, ki je bil gozd, v snegu in nisem mogla nikamor več. Kaj zdaj? Ja sem rekla, vse sem na Šmarskem, nekaj bože. In sem začela trobiti. Dolgo sem trobila. In pa so prišli iz gozda, neki drvari in eden je rekel, kar noter sedite, bomo mi vse skrb z avtom vredo obrnili. In zdaj so prijeli na vseh 4 koncih in me z avtom vredo obrnili. So rekli, zdaj pa nikamor ne vidite več, zato preveč z tega. Tako da lahko rečemo, da imate lepe, oziroma spomine, ki so ostali trajni, da te naše. Ja. Zelo. Rečemo, dosti boljše je bilo po potresu, rečemo, boljše je bilo tu. Zapaske, takrat se je pa očitno zboljševalo, ker prej pa jaz ne vem, a se od vas kdo spomniša, prej bila pa v resnici revščina, to meni se zdi. Hiše so bile, tako, da nisi vedel, a se bo danes podala jutr. In potem ceste ni bilo niti ene asfaltirane in celo Kozjansko ni imelo ene benzinske črpalke. To pomeni zato, ker sem skozi nosila s sabo še rezervno kanto z benzinom. In ker je potem en gospod, verjetno je bil Nemec, ker je bolj po nemško govoril, z elegantnim avtom vstavil in vprašal, prosil, kje je kakšna benzinska črpalka, njemu zmanjkuje benzina. Na vsega ni, na celem Kozjanskem ni nobene. Jo, pa kaj ne zdaj naredim? Zdaj pa mene proste, da vam gre.